poznamo različna razmerja. Tista zaljubljena, ki segajo do neba, pa tista resna, ki odmerijo pravo količino vsega. Nekateri radi merijo razmerja moči, drugim pomembna je skladnost okusa in lepih stvari. Pri nas imamo najboljše razmerje kakovosti s ceno pravo. To pri kupcih nosi največjo veljavo. Spar, najboljša trgovina po mnenju kupcev.